Že? Evo, jaz sem prišel, da narediva tale Q&A. Jaz sem navdušen, a si pripravljen na vprašanje? Ne vem, če sem, ampak ok, lahko začneva. Najprej, kako si? V redu, bil sem bolan, zdaj lahko še vedno dni, ampak sem boljši. Kako si pa dan začel tvoj dan? Tako da sem spal zelo slabo, ker sem se nekako pripravil psihično v spancu za tale Q&A, ampak nekako bože. Ok, začniva. Kako to, da si se odločil iti v influencerske vode in zakaj? Nisem se odločil iti, to je bilo tako ful nepričakovano, nisem tega sploh načrtoval oziroma pričakoval, ker jaz sem lani na Instagram objavil story, ker sem še 600 sledilcev, tako nekako, da v bistvu, če folk hoče videti behind the scenes iz mojih TikTok snemana, ne? Torej v ospredju so Andrej, Manca, Juš in tako naprej, tako naprej, tako naprej. No in potem sem začel jaz to v bistvu ta profil, ki ste male zdaviti. In pol, ker še mesec potem sem začel delati eksperimentalno TikTok live. Ampak poanta je, v štartu je bil fokus na ostalih, ne na meni. No, čez kar še mesec sem bo dodal zraven še TikTok live in ja, zdaj en let kasneje smo, kjer smo, tako da ne, tega nisem sploh načrtoval. It just happened, no, iskreno. Česa manjka med slovenskimi influenceri? Česa manjka? Ok, zdaj, če gledamo TikTok influencerje, jaz osebno bi rekel, da v zadnjem času opažam to, da ful preveč poskušajo biti perfekcionistični oziroma manjka neke autentičnosti, konsistentnosti, predvsem pa veliko se jih preveč fokusira na to, da si gradijo denar oziroma da hoče dobiti čim več brand dealov na mesto, da bi se fokusirali na grajenje odlične skupnosti. Kaj so po tvojem mnenju dobre lastnosti influencerja? Dobre lastnosti influencerja? Ja, zdaj, potrebno definirati, kaj je sploh influencer, v kakšnem kontekstu. Zdaj, če gledamo iz vidika marketinga, ne? Primer, če sem jaz brand, za mene je dober influencer ker mi največ proda. Torej, govorimo o performance based, ne? Zdaj pa, če sem jaz nek posameznik, jaz bi rekel, da je za mene dober influencer ki ima nek pozitiven vpliv na širšo skupnost, kaj ti lahko ne vem nasmi, kaj ti lahko pomaga, kaj ti lahko še na svet, kaj ga rad pogledaš in ne samo ne vem, kaj krinčaš, kaj ga pogledaš in tako naprej. By the way, a boste kaj jedla? Ja. Ok, cool. Imam velike izbire, tako da ne vem pijat noter, no? Ja, prav veliko videti ni. Ja, res. Ok, ampak kaj je pa bistvena razlika med influencerjem pa ambasadorjem? Ja, v bistvu ambasador je zastopnik brenda, ne? On zastopa brend. In ti kot ambasador imaš veliko večji, ne bom nek vpliv, ampak večjo odgovornost imaš. Tudi daj verite več denarja in tako naprej. Medtem, ka influencer je zgolj neka oseba lahko, ka... Primer, ne moreš tako, te dva profil. Na te dva imamo Manco, Juša, Andreja. Andreja je ambasador. Ona stopa na te dva profilu, je tudi zastopnik pač te dva oziroma ne zastopnik pač ambasador v smislu, da delaš Instagram storije. Torej, je v neke vrste širše sodelovanje na več platformah, hkrati si je prav zastopnik brenda, tvoja odgovornost je ful večja. Medtem, ka influencer v tem primeru je samo Juš pa Manca, ona dva pa preprosto samo nastopata kot, da ima reči, neke vrste statista na TikTok profilu in to je to. Koliko resnih vez si že imel? Dve. Dve? Ja. Imaš kakšen nasvet, kako postati ambasador podjetjem, kot so proteini.si, Jim Beam? Jaz bi, ja, kle imaš zdaj več opcija, ne. Ena opcija je pač valjda, da napišeš samo mail, torej zvohi njihov mail, ne vem. Če nimaš maila od marketinga, pač idealno, da imaš mail od marketinga, če nimaš mail od marketinga, napiši mail na njihovo spetno stran, ne vem, na proteini.si spetno stran, tam imaš, ne vem, info@ na proteini.si, ne vem, kva je. In jim sam napiš mail, ena opcija je, da greš na LinkedIn in kontaktiraš njihov marketing. Primer, napišeš proteini.si marketing in pač nadeš njihov marketing in kontaktiraš, a ne. Kaj je še kaj tazga, ista opcija? Ena opcija so priporočila, veze, primer, da ti mi to reče, ej, jaz pa predlagam tega pa tega, ker je dober ambasador. Primer, recimo Jim Beam, ker sem jaz ambasador, by the way, kot je David Pet, sam povem. Mene rečem predlagal Fitmax, še enkrat najlepša hvala. Tako da ja, ampak predvsem pa tako, no, je neka vrste kombinacija sreče in jajc. Rečemo, jaz tudi pri vodenju projekta dosti pišem maile podjetjem in se ponujam, pač ponujam svoje storitve, ampak to je zelo težko dobiti, to ni tako izdobiti. Bod pripravljena zelo veliko zavrnitev ali neodgovorjenih mailov. A je kakšna stvar, ki jo obžaluješ, da si jo v preteklosti naredil? In če je katera? Naredil sem veliko stvari, ki jih ne da jih obžalujem, ampak sem jih, da več, zajebil. Ampak mogoče zadnja stvar, ki se je mogoče malo slabo shendlil,
je bila, ko sem nej, da bi reči, ni moja bivša, ampak moja bivša dobra prijateljica, ko sem nej rekel par grdih, par nizkih, ko sem pač prekinil naj odnos, in potem sem naslednji dan sem to nekako obžaloval, si mi je zdel to mogoče malo grdo iz moje strani, pa sem se upravičil, tako da ja, to sem mogoče malo obžaloval, tako da ja. Če bi lahko spremenil nekaj na sebi, kaj bi to bilo? Ne vem, bes si mi podobil. Imel bi malinkost daljšega, da bi lahko snimal porniče. Če bi lahko dan preživel s komorkoli, kdo bi to bil? Megan Fox. Ali pa Keanu Reeves. Megan Fox, ker mi je huda. Keanu Reeves, ki je fucking legenda. In kaj bi delal z njo ali pa z njim? Da, ne. z Megan Fox bi šel na solato. S Keanu Reevesom bi pa šel pač, v bistvu njega bi pa sam spoznal, z njega bi se sam pogovarjal cel dan, ker Keanu Reeves je pa eden človek, ki si ga lahko vsak vzame kot vzor oziroma kot idola, on je res legenda. Kaj bi se trenutno rad novega naučil? Novega trenutno naučil? To je dejansko odlično vprašanje, gremo dalje, ker če nemamo o tem razmišljal še par minut. Ok, kaj bi priporočil osebi stari 20 let? Kaj naj pri teh letih vloži svoj čas oziroma trud, da bo s tem v prihodnosti čim bolj uspešna oziroma da se bo na dolgi rok čim bolj obrastvala? Ne se fokusirati samo na faks. Jaz sem se rečemo ful preveč fokusiral moje 20 leti svojega lajfa samo na faks in sem ful preveč zanemaril ostale stvari. Zgradi si neke veze sigurno, čim več skillov, čim več kompetenc, čim več izkušenj. Malo si poglej, kaj je trenutno na trgu popularno in razmisli, če bi se mogoče vrgel v te vode. Primer TikTok, a ne, TikTok je samo še v sponu, mislim, v sponu že par let in tega bo pač vedno več in rečemo, zdaj ful velik mladih odpira svoje TikTok agencije, rečemo na primer, ne, pa imaš rečemo še AI, imaš ChatGPT in tako na GPT. Sorry, malo sem utrojen. In tako naprej. Tako da, ja, v to smer. Zdaj, kaj točno ti pa jaz ne bi lih rad pametval, ker vsak je krojač svoje obsode, da je tako reč. Sam ne pa zabijati čas samo za faks, je pa faks dobro imeti za neke vrste backup. Ena stvar, ki pa ful ne marja, je pa to, ko folk zanemarja faks, ko govorijo kao, se da rabim faks, da uspem v lajfu. Ja, res je, ne rabiš faks, da uspeš v lajfu. Ampak faks je zmer dobro imeti za nek backup, ker nikoli ne veš, kaj bo končal v lajfu, da bo tako rečete. Daj povej, a so te res vrgali iz gimnazije Jožeta Plečnika? Ker sem bil jaz prvi letnik Šubičeve gimnazije, pa mi smo imeli v tretjem letniku ene fante, ki so bili neki bully na celi šoli, kakor bi jaz rekel eni jadniki, kao člani Green Dragonsov itd. In potem so oni enkrat na mene spravili, mislim, da so se spravili na vse že cel let. In potem se enkrat na mene spravil in jaz sem v bistvu enem od teh fantov na tako, na kratko, malo sem mu razbil arkado, čist malenkost, ampak načeloma sem bi pol jaz skril, ker kljub temu, da je gotovo v samo brambi, to šol ni zanimal, ker na šoli je, v šolah je že tako, da nima veze, kdo je začel, oni gledajo samo, kdo je huje na koncu. Kdo je večje basine, batine fasova, ne? In primer, ne, če si ti začel, pa je un fasu, primer, če se rečemo, jaz začel, ampak sem jaz fasu večje batine, pa na koncu on bolj kriv kot jaz. Tako da ja, no in potem sem se na koncu nekako prisilno izpisal, če lahko tako rečemo, je pa res, da v bistvu so tudi moje ocene bile dosti slabe, tako da ja, tudi moje ocene so bile dosti slabe in je bila nekako kombinacija vsega na koncu. No pa, če gremo zdaj na bolj začetek tvoje poti. Kakšno je bilo tvoje otroštvo in odraščanje, da si zdaj tako super? A to je iz Instagram, da ne? Ja. Ker ti ne bi rekel, sem super. Gač, kaj sem hotel reči. Moji starči so bili zelo strikt, torej dobre ocene in tako naprej, imeli so zelo visoka pričakovanja od mene. Mami me je zmer učila tako varianta, da moram biti tako dost, da moram pokazati svoje čustva, da neče dobro, če pokažem svoje čustva. Mami se je dosti vzela veliko časa za mene tudi, ker sem zelo hvaležen. Drugač pa največji character development sem naredil v zadnjih 10 do 12 letih, iskreno, ker sem naredil ogromno napak. Jaz sem človek, ki je zgrajen na ogromno napakah, še zdaj delam napake.
In ni problem delati napake, bolj je vprašanje, kaj se ti na podlagi svojih napak naučiš in spremeniš. Če pa delaš skozi ene in iste napake, what are you doing? Tako da ja. Kako to, da si se odločil, da boš shujšil oziroma začel hoditi v fitness? Kaj je bil tvoj zagon? Ja, imel sem 102 skill, ko sem hodil na ekonomsko fakulteto, a ne? Imel sem 102 skill in ko sem ugotovil, ugotovil sem, da sem en navaden fat fuck, ki je totalno nezadovoljen sam sabo. To mi je vpliva negativno na vse. Na mojo samozavest, na splošno počutje, na everyday activities in tako naprej in tako naprej in tako naprej. In potem sem si rekel eden, David, a res hočeš skozi živeti, a res hočeš živeti na način, da se boš skozi sam seb smilil? Ne, ne bom, ne bom, ne bom, dost imam tega. In sem začel hoditi v fitness. In prvih par, tle pa nekaj gradijo. Skratka, prvih par teh fitness treningov je bilo najhujših, to je bilo katastrofalno. Ker najtežje začeti. Ampak trust me, enkrat, ko boš začel, enkrat, ko boš padel v ritem, enkrat krata to disciplina in največ motivacija, si zmagal. In pol sam cepi skozi naprej, ne bo ti žal. Meni še danes žal, da sem začel. A si probal kdaj kakšne nedovoljene substance? Droge, steroidi, vejpi, vse to, kar... Probal sem dvakrat šmrkat v lajfu, ko sem bil prvi letnik ekonomske fakultete. Steroide nikoli. Kaj si še rekel? Kakšne droge? Kaj, ostale droge? Ja. Trava, ne? Čik to, kaj spremeni stanje zavesti. Ne, to ne. Čik sem probal enkrat v lajfu. Tako da je to, se mi zdi. Ok. Zakaj si se pa odločil na začetku tvoje poti biti ravno Andrejo Snemalc? Ravno Andrejo Snemalc. Jaz sem marca 2021 najdel Andreja Pavličeviča na TikToku in si si rekel, ta fant ima ogromen potencial, ima vse. Torej ima lušten pogled, lep ton glasu, višino, karakter, vse ima, kar rab dober influencer. Ne? In potem si si rekel, ok, sem če ta fant ne bo dobil neke dobre usmeritve, se bo zgubil. Ali ga bodo pa podjetja napolno izkoriščala. Kaj če bi jaz njega usmeril in pomagal v njegovi poti? No in potem sem stopil z njim v kontakt in tako sem ga pol usmeril in pomagal približno let pa pol, od marca 2021 do septembra 2022. Vsekakor pa nisem bil samo njegov snemalc, bil sem mnogo več kot le to. Snemalcem bi dejansko še najmanj, če lahko temu tako rečemo. Kaj je najljubša stvar, kar se tiče ustvarjanja na YouTube zate? Marsikaj. Rečemo, ena stvar, ki je vsekakor ful dobra, je to, da skozi poznam nov folk, skozi so novi izzivi, skozi so nove zepancije. Imam to dobro ekipo, rečemo, imam Štefana in njegovo celo familijo, bratov, če lahko temo tako rečemo. Drugač pa, YouTube pa sploh nisem nikoli nameraval delati. Nikoli. Meni YouTube nasploh ni bil toliko nikoli všeč. Ampak so mi pač moji fani skozi govorili, David, daj bo YouTube, David, daj bo YouTube, David, daj bo YouTube! No, in potem sem si ga naredil. In to je bilo dejansko an amazing decision, ker it's just, pač ful je nice, ful je fucking nice, tako da. Kako ti je uspelo kljub kakšnim negativnim komentarjem, strmeti k dobremu in vedno verjeti v svojo pot? Dokler veš, kaj si, kaj delaš, kaj ponujaš, in dokler imaš mindset, da ne boš sam sebi dovolil, da te negativen folk prizadene oziroma da vpliva na tvojo pot, je to to. To plus podpora folka. Imam nerealno podporo ljudi, ki sem ful hvaležen. In ja, stuff like that. Kako lahko po tvojem mnenju prideš ven iz nekega začaranega kroga depresije? Depresija, zdaj si je pa dobil. Mislim, depresija je itak duševna motnja. Gled, da ti dam jaz da nek ful dober komentar, ni fair, ker nisem nek strokovnjak na tem področju. Jaz sem tako rekel, če imaš težave s tem, dejansko težave s tem, ne čakati, ker v takih primerih sam pomoč ni dovolj. Pet na fucking Google, napiš psihoterapija, najdi tega psihoterapeuta, pet na obisk, ne bo ti žal. Res, ne bo ti žal, just do it, ker to je taka stvar, ki dvom, da boš lahko sam se pomagal, no. Tako da ja. Kaj te v življenju najbolj veseli? Rad gledam anime, japonske, kitajske, korejske stripe, ful rad berem, rad hodim v fitness, rad spoznavam nov folk, pa se mrežam s folkom, TikTok live obožujem, nasploh content creation, pa tako. Veš, to zdaj, kaj delam, to mi je isto ful fajn, iskreno. Super. A igraš na kakšen inštrument?
To je zdaj ful smešno, stoga kad sem mlajši sem hodil v glasbeno šolo v osnovni šoli, ampak sem pozabil vse, kar sem znal, tako da ne. A si želiš zgraditi svojo kariero le zase? Le zase? Ni mi jasno vprašanje, prosti. Upaj to reči. A želiš pomagati s temu še komu drugmu? A, tako! Ja, itak. Mislim, se itak že več kot en let ful plaga folku. Skos my Instagram DMs are always open. Folk mi nenehno piše svoje probleme, a ne. Če le lahko svetujem, bom svetoval. Če pa pač ne moram, oziroma če nisem v... Če videl, da je taka tematika, da ti ne moram, ti pa ne bom pač. Če bom primer, znači me ena punca kontaktirala nekaj za anoreksijo, pa sem pač rekel, da iskreno tole ti pa ne moram svetovati, ker se ne spozna na to tematiko in najslabše, kaj lahko nariše pa to, da svetuješ o nečem, o čemer se ne spoznaš, ker pa bo dejansko samo še slabše za to osebo. A si že komu res najbolj zaupil in pol nista bila več v kontaktu in te je ta oseba izdala? Ja, v preteklosti že večkrat. Ne vem, daj si te nazadnje, ampak jaz, to se doskrat zgodi, doskrat, ampak to je life. To je pač life in kada do tega pride, si moš sam reči, lej, gremo prav v life-u in to je to. A se samo zadovoljuješ? Kako gremo lahko isto dobrih vprašanj na Are you jerking off? Ja. A ti se ne? Odlično vprašanje, gremo dalje. Kakšna je trenutna situacija s puncami? Samski sem. Kako se kot tip soočaš z insecuritymi, katerih ne moreš spremeniti in posredno vplivajo na tvoje življenje? Recimo višina, slabši izgled, lasje. Ja, fuck. Mene si najdu, da na to odgovarjam, ker sem pač visok, nimam jih težav z las, mislim, za zdaj. Ej, iskreno imam feeling, da ful ni fair, da nek dober odgovor o tej tematiki. Glede na to pač, kaj imam jaz, a ne. Vse, kaj bom rekel, je to, no. Če se gre za neko stvar, kaj ne moš spreminjati, prej, kaj se boš tem sporeaznil, boš bo za tebe. Rajši se vpraši, kaj lahko spremeniš in kaj lahko izboljšaš. Kateri je tvoj največji oziroma najvišji cilj, kaj ga skušaš doseči? Največji oziroma največji cilj? Da bi na dolgi rok bil bolj srečen in zadovoljen sam sabo, je pa življenje itak neka pot nenehnega izpopolnjevanja samega sebe. Kakšen vpliv je imel pa anime na tvojo mentaliteto in ali misliš, da bi mogel več ljudi to gledati? Misliš anime, Štefan? Sorry. Anime, kako se je namatr tip. Anime, jaz gledam anime že več let. Gledal sem že marsikaj, Attack on Titan, Jujutsu Kaisen, Chainsaw Man, Spikes, Family, Blue Lock, Vinland Saga in tako naprej. Anime je vrhunski, jaz ga res priporočam. To niso samo risanke, to so zgodbe o vsem. To so včasih toliko globoke zgodbe, da se lahko več naučiš, koliko se naučiš iz kakšnih serij ali iz kakšnih knjig. In to se ne hecam. Ko si bil otrok, kaj si hotel postati po poklicu? Prvo sem hotel iti v Hollywood, hotel sem biti igralec. Ja, brez sarkazma. Ampak to itak, kot lahko vidimo, mi ni uspel. Ampak lej, sem pa TikToker! Ne? Ok. Skratka, pa sem pa vmes sanjal, da bi bil košarkaš. Ampak tudi to je nekako, dajmo reči, propadel. A si mislil, da boš zdaj znan po celi Sloveniji? Mislim, nikoli sem o tem razmišljal, ampak it just happened. Tako da ja, evo me, že. A so te v šoli kdaj bulijali? Ja, v osnovni šoli, začetek srednje šole. Pa sem jo pa v bistvu jaz neko obdobje, ker sem pa jaz ratil nekako bulij. Ampak bolj na internetu, bolj cyberbulij varianta, delo v Facebook časih, tako da... A si imel kdaj težave s spolno usmerjenostjo? Kaj imel težave s spolno usmerjenostjo? Ti jaz sem to. Kaj, da sem ugotovil, da nisem straight? Recimo. Aha, mislim, ta fora. Ok, ti bom dal tak odgovor. Straight porniči niso edina kategorija, ki jo gledam, to je ena stvar, druga stvar, enkrat sem ponesreč sem juša po lupčku na snemlju, pač mira sve stvari, sva si dala lupčka, all good. A je social media vplivil kaj na tvoj life, v smislu, da si spremenil karakter ali pa svoje obnašanje, v primerjali sprej? To je pa...
nemogoče odgovoriti iz moje osebne perspektive, po mojem je to ful bolj, da to moji sledilci odgovorijo, oni, ki me spremljajo že en let, ker oni dejansko vidijo, sem se spremenil, se nisem, ampak koliko jaz opažam sam pri sebi, sem isti, kot prej, tako da ja. Kaj imaš še v planu danes, kaj? Danes. Naredil bom še kakšen TikTok video, zdaj prijel sem kolegica, pol naredim še kakšen TikTok live, pol upam, da bom šel v fitness, še protovom, ker sem izdelal po isti teden in sem čisto utrujen še zmer, oziroma me glaboli. Ampak ja, pol pa editiram še TikTok, se dobim z Štefanom, ki je bajdo je tukile, da zrihtam do konca še YouTube video in pol ga bo časi spati. Super, David, to je to. Hvala ti za vse odgovore. Imaš še kakšno zaključno misel, zaključene besede? Ja, tole by the way, ki ste zdaj le videla, ne, torej tole vse kve, to ni moj flat. Si mislila? Ja, lej, jaz sem 27 letnik, ki živi pri starših, Ljubljana je kar draga, tako da ja. Ta flat je zgolj v najem in sem si ga pač danes zdriftil za snemanje, tako da, kaj pa lahko še rečem pa to, no? Hvala sem za gled, tako kot vedno, upam, da boste lajkal, šeral, subscribal. Predvsem pa napišite v komentar, kaj lep grem, kaj se vam je zdaj zanimiv, kaj se vam ni zdaj zanimiv. Pa se vidimo v soboto prihodnji teden ob... Čekaj, da vam že objavo, ob 11. Se res, vsako soboto ob 11. je nov video. Hvala sem še enkrat, kaj imate eno kepco. Zdaj pa pejte. Se vidimo naslednjič. Pejte, osmaš. Čau. Čau, čau, lahko se vajte.